na akademski četrti ravno ne bom, ampak 5 minut pa je. Ne? Lep pozdrav sem skupaj slušateljem Fakultete za poslovne vede Katoliškega inštituta, po vsem drugim, ki so se udeležili tega predavanja, tega srečanja. Lepo pozdravljam tudi predstavnike medijev. Glede, tukaj je pravzaprav v teh prostorih začela delovati Katoliška univerza, prva fakulteta za poslovne vede in vsake toliko časa imamo kakšno gostujoče predavanje in danes imamo posebno čas, da imamo lahko akademika Draga Jančarja. Vabili bomo tudi goste od drugod, iz tujine, iz Japonske, ne vem, iz Anglije, Amerike, Indije, ne vem, od kod se, ampak najprej moramo pa domače sile uporabiti. Glejte, predstavljati akademika Draga Jančarja je pravzaprav zelo težko. Sem se spomnil danes zjutraj na misel enega Grka, ko je rekel, da predstavljati Atene sploh ni potrebno, kar bi povedal je premalo. In predstavljati gospoda akademika Draga Jančarja je tudi težko, ker kar bi povedal je premalo. Če gledamo na računalniku, Wikipediji in tako naprej, vidimo izjemno ustvarjalnost na vseh področjih. Danes bo glavna tema literatura in družbeni aranžma v gluhem času. Naslov je kar izzivalen, pesniški, gospod Jančar je to predlagal, se še malo potem dodal. Glejte, naš akademik je znan po seveda vseh delih, romanih, dramah, esejih, potem po mnogih nagradah, ki jih je dobil. Rad bi morda izpostavil predvsem to, šel je tudi preko raznih preganjanj, tudi zapora nekaj, uredništva in tako naprej na fakulteti. Potem je pa zelo pomembno vaše delo pri Slovenski matici. Posebej se mi zdi pa pomembno poudariti to, da ste bili od leta 87 do 91 predsednik Slovenskega centra PEL kluba in ta je zelo odločilno prispeval k osamosvojitvi Slovenije. Ta vidik se mi zdi izjemno pomemben. Potem za svoje dela ste dobili zelo veliko nagrad domačih in mednarodnih. Danes ste pa zaposleni pri Slovenski matici kot urednik in tajnik in eden izmed glavnih pisateljev slovenskih prostorov, mislecev. Skupaj z Vaskom Simonitijem ste pripravili odmevno razstavo in zbornik Temna stran meseca o značilnostih avtoritarne vladavine Jugoslavije po drugi svetovni vojni. Gospod akademik je znan, se pravi, predvsem kot pisatelj, družbeno se angažira, potem pomembno je vaše sodelovanje na civilnem področju in predvsem morda je pomembno, ker bomo v decembru praznovali 20-letnico plebiscita, kar je bilo zelo pomemben korak v samostojni Sloveniji, ste na tem področju izjemno veliko naredili. Gospod akademik, zdaj imate vi besedo, najprej bo predavanje, potem pa kar brez odmora bo pomožnost, da sprašujete o aktualnih dogajanjih, ne vem, v družbi, literaturi in tako naprej. Gospod akademik, da pa vi. Ja, hvala lepa, dobro jutro. Nisem navajen reči dobro jutro, pri takih stvarih običajno rečem dober večer, ker to so običajno literarni večeri. In tudi nisem navajen, da bi že na vse zgode poleg mene sedel škof. Ne samo to, me tudi zjutraj poklical, da ne bom pozabil nastopiti. Ampak jaz gospoda Javnika, ki se mu zahvaljujem za predavanje, poznam tudi kot profesorja in pisca knjige Liberalizem in marsičesa drugega. Včasih je prišel tudi na novo revijo v davnih časih, ko smo se že tam mimo grede srečali. In razumem to tudi bolj v akademskem, profesorskem okviru, vse smo vendar na fakulteti, na Katoliškem inštitutu. In skratka, se zahvaljujem za to povabilo in upam, da vam lahko kaj povem na to temo,
ki jo je tudi ne gospod Škop, gospod profesor nekoliko spremenil. Jaz sem rekel literatura v gluhem času, on je rekel literatura in družbeni angažma v gluhem času, ampak jaz seveda bi to v vsakem primeru govoril tudi o problemu družbe, ker literatura ne živi zunaj družbenega konteksta. Ja, naj samo še to rečem, da ker ste mi toliko krat rekli akademik, nimam preveč rad tega naziva. To je nekaj, kar me je doletelo. Jaz sem seveda vesel in ponosen, ker sem spet v Slovensko akademijo znanosti in umetnosti, ampak jaz sem pisatelj. To je moje, to sem se sam odločil, da bom akademik, so se odločili drugi, to so mi dodelili. A je, telefone je pa treba izklopiti. Ja. Pred gledališkimi predstavami rečejo, aha, se ne sliši. Kako? A se ne sliši dobro? A ja. Torej, bom kar prišel na temo, da ne bomo zgubljali časa. O tej temi sem govoril že v Dragi pred 2 mesecema, zato bom nekatere stvari nujno ponovil. Seveda si ne morem vsega znova izmisliti na skoraj enako temo, skoraj identično temo govoriti drugih stvari, bom pa nekatere stvari drugače zastavil. Torej, že v davnem 18. stoletju je pesnik Friedrich Hölderlin zastavil vprašanje, čemu pesniki v ubožnem času, wozu Dichter in dürftiger Zeit. Zapisal ga je v elegiji Kruh in vino, Brot und Wein, in to vprašanje je potem poslej vznemirjalo mnoge mislece. Naj omenim samo pesnika Rainerja Mario Rilkeja in v povezavi z Rilkejem, kakor s Hölderlinom, predvsem filozofa Martina Heideggerja. Toda vprašanje se ni zastavljalo zgolj kot pesniški, eksistencialni ali metafizični problem. V 20. stoletju je zmeraj znova privrelo na dan v časih, ko so materialne stvari prevladale nad duhovnimi, ko so ljudje postajali gluhi za globlja vprašanja svojega bivanja in ko je v družbenem življenju zazevala odsotnost smisla, etike in vsega tistega, čemu z nekoliko izpraznjeno besedo rečemo vrednote. Vprašanje, čemu pesniki v ubožnem času, smo si pogosto zastavljali v času komunistične diktature, ko materialistična ideologija ni bila sposobna odgovarjati na globlje življenjske in bivanske izzive, in čeprav je bilo velikokrat to vprašanje postavljeno zgolj provokativno, še večkrat pa že do retoričnosti izpraznjeno v tematskih naslovih raznih pisateljskih srečanj in simpozijev, je bil v njem tudi naboj zahteve po drugačnem, predvsem svobodnejšem družbenem ozračju. Literarno, kakor tudi vsako drugo ustvarjanje, po svoji naravi teži k različnosti, k svobodi iskanja, spraševanja in poglabljanja v bistvena vprašanja posameznikovega in družbenega življenja. In v tistih časih, pogosto, ko je bilo videti, da na koncu tunela ni nobene svetlobe, ko torej ni bilo videti konca in sploh ni česar, je vprašanje imelo svoj smisel. Se je impliciralo tudi vprašanje o posameznikovi in družbeni nesvobodi, se pravi, eo ipso, svobodi. V njem ni samo filozofska in metafizična razsežnost, je tudi družbena. Pred 2 mesecema sem na predavanju v Dragi opozoril na stališče nemškega pisatelja Günterja Grassa, ki je v avgustovskem intervjuju za tednik Spiegel kritiziral svoje mlajše kolege, da so v celoti preveč apolitični. Opozoril je, da je v svetu veliko hudih problemov, na katere bi se morali pisatelji odzivati. Svojo kritiko je še zaostril. Ne bi smeli ponoviti napake iz Vajmarske republike in se umakniti v privatno distanco. Vemo, kaj je sledilo Vajmarski republiki? Diktatura. Ali to pomeni, da nove generacije pisateljev svojo apolitičnostjo in umikanjem v privatno distanco, svojo brezbrižnostjo do družbenih problemov, tacite omogočajo vzpon takšne ali drugačne oblike novega totalnega obvladovanja evropskih družb, tudi v Sloveniji? Seveda, ne gre vprašanje, ni namenjeno samo pisateljem, ampak vsakomer med nami. Kaj pomeni večna distanca,
apolitičnost, apatija do družbenih vprašanj, do življenja okrog nas. Misel se zdi pretirana in neverjetna, to da Grasovega opozorila ne moremo odpisati z lahkotnim zamahom. Če ne drugega, terja od nas premislek o stari dilemi, s katero se je ukvarjala cela generacija pisateljev v Evropi in pri nas, generacija, od katere ostajam eden poslednjih in pri svojih letih morda najmlajši pripadnik. Iz same narave literature je med nami, ki smo živeli v diktaturi, rasla želja po svobodi, tudi družbeni. Čeprav sem bil sam prepričan, da obstaja ločnica med umetnostjo in angažmajem, sem pozneje, najbrž tudi zaradi izkušnje z represijo in zagatno atmosfero v takratni Sloveniji in Jugoslaviji, to stališče vse bolj opuščal. Ko sem napisal roman Galjot, ki sem ga začel pisati v zaporu, to lahko že povem, in ko sem ga predstavljal, se je zmeraj pojavil, kdo v roman namreč govori o v 16. stoletju, govori o inkviziciji in tako naprej, govori o človeku, ki ga preganjajo zaradi čarovništva in tako dalje. To so znane stvari, ki so se v zgodovini res dogajale, ampak zmeraj je ostal kdo, ko sem predstavljal ta roman in je vprašal, a s tem mislite našo, današnjo družbo? Mislite, s tem inkvizicijo mislite partijsko? Ne, partijsko, te besede ni bilo izgovorjeno. A je to alegorija, a je to simbol za nekaj česar niste mogli povedati, pa ste povedali v zgodovinskem romanu? Jaz sem bil takrat predvsej previden pri teh odgovorih, moram priznati, zdaj tudi sem prišel iz zapora, iz vojakov in tako naprej, in sem malo pazil, kaj sem odgovarjal. Sem rekel, berite roman kakršne in ga razumite, kakor hočete. Seveda ni bil to, to je bil zgodovinski roman, ampak hkrati je pa je rasel iz neke atmosfere tedanjega časa. In seveda so že opazili v tem romanu, tudi bravci zlasti, ne samo tisti, ki so bili za to poklicani, neke tendence kritičnosti in angažiranosti. Ko sem napisal dramo Veliki briljantni valček, pa je ta direktno zadela v razmere, kaj bi rekel, v atmosfero represije v takratni Jugoslaviji in na vzhodu. Dramo so v nekaj letih, to je šlo kot plamen po Jugoslaviji, v nekaj letih so uprizorili, v dveh, treh letih so uprizorili v 12 gledališčih v Jugoslaviji. Če zakaj pogrešam Jugoslavijo zaradi tega, ker danes to ni mogoče, da bi že dve slovenski gledališči igrali kakšno mojo dramo. In povsod je naletela na burne odzive, na debate in tako naprej. To je bila drama, ki je izrazito literarno delo. Govori o tem, kako zaprejo v nek inštitut, ki se imenuje Svoboda osvobaja nekega človeka, zgodovinarja, ki se je začel enačiti v svoji glavi s poljskimi vstajniki, uporniki iz 19. stoletja. In v ozračju neke represije, v nekem zaprtem prostoru, se je odpiralo vprašanje o svobodi, ampak tudi o družbi, v kateri živimo. Vsi so na ta način očitno to igro prepoznali. Recimo, potem, ko so igrali tudi na vzhodu, na Madžarskem, v Vespremu, v mestu madžarskih, starem mestu madžarskih kraljic, imajo imenitno gledališče in takrat je sredi nekega ključnega trenutka, že v koncu prvega dejanja, vstala cela prva vrsta in protestno izšla iz gledališča. V prvi vrsti so sedeli seveda sami partijski funkcionarji in so dramo prepoznali kot takšno. Recimo, še bolj nenavadna stvar se je zgodila v Bolgariji. Tam so me naprosili z centralnega njihovega gledališča, pravijo, da bi dramo igrali, če bi jaz spremenil ime glavnega junaka. Glavnemu junaku v tej igri Veliki briljantni valček, ki ste v nekateri zdaj pokoče v šolah tudi brali, je Volodja. Volodja je čar, ki se šali na račun jetnikov, ki je neizmerno krut tudi v tej svoji šaljivosti, nekaj čudna oseba, vsekako recimo tistemu, čemu rečemo negativec v filmih ali kaj takega, čeprav tudi z nekimi človeškimi dimenzijami. Ampak
Rekli so, če bi spremenil to ime, jaz sem pomislil zaradi tega, ker so bili takrat še sovjetske enote tam, Volodja je rusko ime, da je to problem. In sem rekel, ne dovolim, ime, to je delo, to je moje delo in ne dovolim, da se spreminja